Zakaj ljudje mučimo druge ljudi? Zaradi različnih stvari. Predvsem zaradi tega, ker hočemo prizadejati drugemu bolečino. Ta je lahko psihična, fizična ali pa kombinacijo obojega. Spravi, gre za poškodbo takšne drugačne vrste, tako se pravi Filip Zimbardo in opredeljuje zlo na tak način. Ljudje postanemo v določenih oziroma nekaterih okoliščinah zlobni, ker smo bili pahnjeni v te okoliščine po sili razmer. Se pravi, ali so nas drugi dali v to, ali smo se pa sami odločili, da gremo to, v to okolje. Ker smo bili pahnjeni v okolje, to okolje v najširšem pomenu pomeni prostor, pomeni štiri zidove hiše, lahko je tudi zapor. Vojna. Vojna kot najširša okoliščina. Ker smo bili, se pravi, še enkrat po sili razmer ali kot posamezniki dobrovoljno, prostovoljno postavljeni tja in nismo pričakovali, da bomo zlobni. Luciferjev efekt je pravzaprav prelom na neki premici med dobrim, kjer je na eni strani dobro in zlo. In prelom, ko človek prelomi svojimi moralnimi načeli, ko ni več sočuten in ko sam sebe ne prepozna in položi roko na drugega, kot temu rečemo, ali pa drugega verbalno poškoduje, ali v kombinaciji obojega govorimo o tako imenem hudičevem, Luciferjevem efektu, tako nosili naslov tudi k zadnje knjiga, ena zadnjih knjig Filipa Zimbarda. Torej, to je to. Danes zlo postaja institucionalizirano. Vsake oblike psihičnega nasilja na delovnem mestu vodijo v to zlo, ki vodi tudi v zlo, ki pomeni mučenje. In od institucionalnega zla do vojne, verjemte mi, ni dolgega koraka. Vojne. Vojne kot vojne med posameznikoma, vojne med skupinama, ne vem, ne? In končni fazi tudi tiste velike vojne, takšne in drugačne.